Dober večer, sem skupaj. Vam, cenjeni poslušalci, predvsem pa našim govornikom na naši okrogli mizi. Vsi veste, da se Evropa nahaja pred parlamentarnimi volitvami, pred volitvami v Evropski parlament in pred temi volitvami se postavljajo vprašanja, kako naprej. To, kar vidite tudi na tabli, Evropa je na razpotju. Razpotje je tukaj popolnoma jasno opisano. Dejstvo je, da lahko izhajamo iz svoje tradicije, lahko izhajamo iz svoje zgodovine in gradimo uspešno zgodbo Evrope v isti smeri naprej. Lahko ta našo Evropo postavimo na to, kakor je imenoval Bertrand Russell, modrost Zahoda. Ali pa to Evropo, to modrost Zahoda zavržemo, jo postavimo v Evropo na popolnoma druge korenine, nekaj globalizirajočega se sveta, ki ne vemo, kaj bo prinesel in kaj bo. Jaz zelo željno pričakujem mnenje naših cenjenih predavateljev, ki bojo na to temo spregovorili in seveda potem vas, da se boste na njihova izvajanja tudi odzvali. Prvi ga bi povabil gospoda dr. Jožeta Ranta, da začne za svojimi predavanjem. Hvala lepa, Andrej. Govoril bom danes o demografiji in vplivu demografije na to, kar nas vse v Sloveniji in v Evropi zelo skrbi, to je varnost, notranja varnost naše domovine. Bistveno je, da se zavedamo, da kot državo, nek narod tvorijo ljudje, njeni prebivalci. Ti ustvarjajo nove dobrine, skrbijo pa tudi za kulturo, za identiteto naroda, za svoj jezik. Mi smo ustanovili svojo državo leta 1991. Poskrbeti moramo, da bo ta država rasla, da ne bo propadla, da se bo ohranil naš jezik, naša narodna in kulturna identiteta in da bomo uspešni v tekmi z ostalimi evropskimi narodi in še širše v globalizaciji. Demografski trendi pa so taki, da se naše prebivalstvo krči. Če se prebivalstvo krči, v doglednem času lahko pademo pod neko kritično mejo, tako kot recimo, če ne gnojimo trave, jo preraste plepev in namesto cvetočega travnika imamo neko tuj osad, ki je pravzaprav ukradel travnik. Bistvo je torej, da državljani Slovenije in Slovenci skrbimo, da se naš narod ohrani. Torej tudi, da skrbimo za neko trajnostno demografijo. Druga stvar, se moramo zavedati, da smo kot Slovenci na jugu Alp, na meji, severne meji Sredozemskega morja, skupaj z ostalimi evropskimi državami, na meji neke prelomnice med Evropo in Afriko. Vemo, da se Evropa stara, da ima podobno kot Slovenija usihajoče demografske trende, medtem ko pa je afriška celina polna mladih ljudi z veliko rodnostjo in eksponencialno rastjo prebivalstva. Če še prištejemo, da so bližnje vzhodne države in afriške države, predvsem nerazvite države, z relativno slabim upravljanjem, ne bom rekel, da so vse fejlc, ampak da imajo, bi rekel, neustrezno upravljanje in vodenje, to se pravi, ne skrbijo dovolj za izboljšanje svojih razmer, siceršnjih, gospodarskih, ekonomskih, zdravstvenih. In tretjič tudi geopolitično so med seboj v nekih sporih, so pod udarom klimatskih sprememb, grozi jim lakota, pomanjkanje vode. Vse to so generatorji, ki pravzaprav želijo te ljudi v ekspanzijo preko morja, tudi proti Evropi. Torej, bistveno je torej, da se soočimo s temi stvarmi in da pogledamo, kako bomo ohranili svoje vrednote napram vrednotam tistih, ki prihajajo iz čisto drugega okolja
iz čisto drugih verskih vrednot in ki imajo pravzaprav svoje, morda prikrite geopolitične cilje. To je bil nekako uvod. Sedaj bom pa predstavil predvsem nekaj dejstev o slovenski demografiji, primerjavi z evropsko. Posvetil se bom nekaterim pojavom v demografiji, ki so posledica pravzaprav nekega napačnega sprejemanja vrednot oziroma sprejemanja antivrednot. Stabilne namreč demografske razmere so predvsem zavisne, če spoštujemo nekatere vrednote, s katerih smo zrasli. Rečemo jim lahko krščanske vrednote, torej dostojanstvo človeka, svetost življenja, družina kot varen otok, kot celica, iz katere pravzaprav raste en, bi rekel, srečen ustvarjalen rod, da se zavedamo, da imamo domovino, da jo ljubimo in da imamo radi svoj jezik. To so te vrednote. Mi postavljamo nekatere antivrednote, kot je pravzaprav neka brezbrižnost do vsega tega, kultura smrti, če posvečamo, da pozabimo na svetost življenja in se pomislimo na število splavov ali pa na evtanazijo. Potem pa nekatere vrednote jih podara pravzaprav nek izkrivljeni liberalizem. Poglejmo si zdaj naslednjo stopnjo, to se pravi stopnja rodnosti v Sloveniji. Stopnja rodnosti v Sloveniji je bila še pred 30 leti na meji trajnostne reprodukcije, to se pravi, da je ženska rodila v povprečju več kot 2 otroka. Recimo 2,05%, 2,1%. Ampak po letu 80 je to začelo rapidno padati in smo dosegli minimum po osamosvojitvi, tik pred osamosvojitvijo nekje, ali pa malo kasneje, kjer je bila ta rodnost 1,3. Poznaje sedaj v vsem času počasi raste in je na 1,6. Je približno v povprečju v Evropi, z rahlim trendom rasti, ampak daleč premalo, da bi skrbeli za trajno ohranjanje števila prebivalcev. Če se bo to nadaljevalo, bo število prebivalcev v Sloveniji padlo in kar bo imelo posledice za slovensko ekonomijo, za znanost, za kulturo, za socialno vzdržnost in tako naprej. Tudi za krajino. To bom na kratko samo omenil. Nadalje, število mladih pa opada. Naslednja posledica. Število mladih v Sloveniji rapidno opada, kar pomeni pravzaprav, da mi, ko se staramo, bomo imeli pravzaprav zelo slabo bazo tistih, ki nam bodo pomagali preživeti stara leta. Naprej. Starostna struktura Slovencev je trenutno še nekako vzdržna v tej piramidi prebivalstva. Zeleni del pomeni delež prebivalstva, ki nekako skrbi, da država funkcionira, da ustvarja in da lahko v bistvu prehranjuje mlade, da se lahko izobražujejo in obenem stare na vrhnji del piramide. Značilno je, da je recimo starost, ženski del piramide, nekoliko bolj pomaknen proti višji starosti, moški del pa zaostaja za nekaj let. Ta trebušasti potem upad tukaj dol spodaj pa pomeni, da je ta del, napihnjeni del, posledica prejšnje piramide, ko je bilo delež mladih veliko večji kot sedaj. Spodnji del mladih je usihajoč, kar je zaskrbljujoče. Na desni strani imate procente, koliko ljudi lahko skrbi za starostnike in koliko delež je za mladih. Sedaj je to približno 2/3 prebivalstva je ustvarjalnega, ostala tretjina so pa starostniki in pa mladi. Projekcija je pa še bolj zaskrbljujoča. Za leto 2030 je nažalost samo to. To je del, jaz sem tukaj vzel to sliko iz
neke študije, ki jo je dr. Zamp naredil iz ekonomske fakultete, demografska slika Slovenije iz leta 2017. Tukaj je pa piramida že zelo bolj popačena in se vidi, da se je ta trebušasti del zožil, kar pomeni skrb več za našo prihodnost v bližnji prihodnosti, v naslednjih 10 letih. Poglejmo si še v istočnicah demografsko sliko kot neugodna dejstva. Dinamika rojstev pada. V letu 2003 je padlo 17 000, če povemo, da je po drugi svetovni bilo to krepko čez 30 000. Trenutno imamo 21 000 rojstev na leto. Rojstva se odlagajo, ženske odlagajo svoje rodno obdobje čez 30 leta. Kar pomeni pravzaprav, da imajo manjše šanse, da imajo večjo družino in tudi so bolj izpostavljene zdravstvenim tveganjem. Z vidika, kako bojo naši potomci vstopali na trg dela, je taka starostna struktura dosti neugodna in pravzaprav nas sili v reformo tako zdravstvenega sistema, kot v reformo pokojninskega sistema in pa seveda tudi trga dela, da ne govorimo o izobrazbi. Zdaj projekcije napovedujejo, da bodo rojstva še padala, kar je pravzaprav katastrofa. Zdaj, demografske te implozije, podobno kot eksplozije, je težko ustaviti. To je histereza, tudi histereza naših percepcij, v javni percepciji, da je velika družina neko breme, da so otroci breme, da sej še jih ne bi imel otrok, bomo pa že kako. To se pravi neka kultura ugodnosti, ugodnega življenja, namesto kulture življenja, da so otroci tisti, ki prinašajo veselje življenje. To je stvar, ki jo moramo pravzaprav začeti obnavljati. Obnavljati najprej pri nas v civilni družbi, potem v politiki in na koncu vnesti to v izobraževalni sistem in s pomočjo medijev. To je velika zahteva slovenske politike. To se pravi, v zavest ljudi je treba upeljati misel o vrednotah življenja in postaviti napram vrednotam, ki so antivrednote, vrednote smrti in udobnega življenja. Podobno, kot smo slovensko piramido videli, je tudi piramida v Evropski uniji. Leva piramida predstavlja pravzaprav dve piramidi iz leta 2002 in 2017. Ta črt, ki ste delili 2017, vidimo iz 2002, 2017 je piramida že postala škatlasta in 2080 bo ta piramida postala škatla. Kar pomeni, da je baza mladih pravzaprav ozka, celo ožja, kot je baza ustvarjalnih ljudi. Evropska unija bo recimo dosegla svoj vrh v leta 2050, nekaj čez 500, okrog 530 milijonov ljudi, in pa se bo leta 80 zmanjševala. Zdaj, to ima seveda tudi za posledico zmanjšanje delovne sile, zmanjšanje različnih drugih kapacitet, znanstvenih in tako naprej. Podobna slika je tukaj, samo da je v procentih in tukaj se vidi ta plavi del, kako se oži, kako se zmanjšuje človeški potencial, ustvarjalnost ustvarjalnega dela prebivalstva. Na račun veča se pa število prebivalcev starejših, ki zahtevajo večjo pozornost, več skrbi glede zdravstvene oskrbe in pa tudi dalj časa bodo prejemali svoje pokojnine, kar bo veliko finančno breme na račun sredstev, ki bi jih lahko vlagali v dinamični razvoj industrije in različnih drugih dejavnosti, tudi kulture.
No, poglejmo še, kako pa je taka piramida. To je samo ilustracija, piramida nerazvitega sveta. To je prava piramida, ki ima široko bazo mladih ljudi. V Egiptu in v teh državah, v Magrebu, je 30% ljudi, ki so mlajši tam okrog 25 let. To je pravzaprav velik potencial, samo seveda vprašanje je, kako te ljudi izobraziti in jim priskrbeti dostojna delovna mesta, da bodo sposobni te svoje države potegniti iz dna, iz področja nerazvitosti v neko razvitost. Na desni strani je pa ta škatlasta piramida starega, razvitega sveta. Poglejmo si še nekaj naših, v bistvu že posledic demografske implozije. Potrebe po delovnih mestih. V lanskem letu, če še štejemo te številke, so te dejavnosti potrebovali sumarno približno 25.000 delavcev. V različnih, predvsem veliko v gradbeništvu, ampak v gostinstvu, finančno, zavarovalništvo, trgovina, zdravstvo. To so zahteve po novih delavcih v bistvu. Imamo pa seveda številne brezposelne. Brezposelnih je približno 75.000. Na tej sliki se vidi pravzaprav strukturno nesorazmernost naših brezposelnih. Vidimo, da je skoraj 50.000 prebivalcev, ki čakajo na službo in ki imajo družboslovno izobrazbo. To so nezaposljivi ljudje. In čakajo več kot 2 leti pa pol že na novo službo. Znatno manj je naravoslovcev, predvsem napram ostalih, ki nimajo mogoče strokovne izobrazbe. Torej, tudi struktura izobrazbe, da je pravilna, da je uravnotežena glede na potrebe neke države, je koristna. O tem je večkrat pisal profesor Umek. Mislim, da je to naloga politike, da spremeni sisteme študija in se posveti, da propagira bolj vpis v 2 smereh. Tistih na strani tehnologije, zdravstva in pa tudi poklicev. Nam manjka vrsta poklicev kot tehnikov, varilcev, kemičnih tehnikov. Vrsta teh poklicev, ki smo jih že skoraj pozabili, ampak imajo veliko vrednost na trgu dela in dobijo dostojne plače in jih zunaj še kako potrebujejo. Tretje bi rad opozoril na odliv možganov in odliv kvalificirane delovne sile, kar je tudi eden izmed tistih vzrokov, da se družba peša in postaja slabokrvna in podhranjena. Seveda, demografska implozija ima tudi vpliv na obrambne sposobnosti. Slovenska vojska potrebuje najmanj 1000 novih vojakov in tukaj se soočamo spet s strukturno nesorazmernostjo. Oficirjev je znatno preveč, vojakov je pa premalo. To je posledica neustrezne kadrovske politike v slovenski vojski. Ne samo, da smo tehnološko, imamo tehnološko slabo opremljeno vojsko, ampak imamo tudi strukturno popolnoma neprimerno. Torej, če nagledamo še nekaj, kar se mi zdi pa stališča Slovenije pomembno, ruralna depopulacija. Beg iz podeželja v mesto in dolino. Slovenija ima skoraj 6000 naselij, ampak skoraj 60 jih je popolnoma praznih vasi, 108 naselij pa ima samo enega ali pa kvečemo 5 prebivalcev. To pomeni tudi, da je ozemlje, plodna zemlja in ostala zemlja, ki spada pod kmetijstvo in gozdarstvo, neobdelana. Torej, ta kliče po novih gospodarjih. Kdo bo to zemljo obdeloval? Kdo jo bo kupil?
čakam samo še na predlog umnega politika, da bo rekel, pa naselimo tukaj Somalce pa Alžirce, pa bodo oni obdelovali. Sicilija je tak primer. Sicilija je črna ratala. Ne? Torej, zapuščena obdelovalna zemlja, zapuščena krajina, to je tisti plevel, ki sem ga prej omenil. Torej, ruralna repopulacija ni naš fenomen, tudi v Evropi, ne? Ampak posebnost Slovenije pa je, da ni razlik med ruralnim in urbanim načinom življenja. Veliko ljudi živi na deželi, pa niso kmetje, gozdarji ali pa sadjarji, ampak se vozijo iz dežele v mesto. Ne? To je nizka stopnja urbanizacije in nizka stopnja agrarnega prebivalstva. To je fenomen Slovenije. Torej, vprašanje je sedaj, kdo bo naselil postelo podeželje. Migranti iz tujega kulturnega civilizacijskega okolja in ali bodo na isti način obdelovali našo zemljo, ali jo bomo prodali tujcem, kar se že dogaja. To je tisto, kar mora skrbeti ljudi, ki so ustvarjali to državo. Sedaj pa pogledamo še eno sliko, ki je zelo, zelo zgovorna. Število splavov glede na število nosečnosti v Evropi. Rdeče je pošastna številka, tam število splavov 50% na nosečnost. To se pravi, vsaka polovica nosečnosti se konča s splavi. Tukaj imamo opravka z eno izredno prelomnico. Vzhodne evropske države z Rusijo, tam, kjer so podvržene nesorazmernemu številu splavov na nosečnost. Medtem Evropa, predvsem zahvaljujoč se ugodno socialno-ekonomskim prilikam, ima znatno manjšo število splavov. Posebno izstopajo katoliške države te zelene plave, ne, kar pomeni vpliv vrednot. Splavi so tisti, ki nam jemljajo delovno silo, živo silo slovenskega naroda. Ne. V Sloveniji je bilo splavljenih v obdobju pred povojni skoraj 700 000 otrok. Če razmišljamo, da bi te 700 000 otrok imelo že zdaj, tudi vsaj dva otroka, smo izgubili skoraj 3 milijone ljudi. To so pošastne številke, mi imamo opravka s holokaustom, gospodje, s holokaustom. Kako bomo pa to zaustavili? Ne? Mislim, da je to skupek različnih postopkov, predvsem naloga politike. Če se pravi, koordinirano celostno reševanje vrsto socialno-ekonomskih problemov, ne bom naštel vrste reform, sem jih že omenil, ne? Neprofitna stanovanja, krediti, zgledati se moramo po Madžarski in Hrvaški, ki so ravno kar začeli se intenzivno s tem ukvarjati. Potem je reforma družinske politike na osnovi vrednot, kot je spoštovanje življenja, zavračanje kulture smrti. Ne? Družina kot celica družbe, pomembna za celostni razvoj mladine, materam za ohranitev delovnega mesta, davčne olajšave družinam, podpora številčnim družinam, vrtci. Migranti pa ne morejo biti rešitev za podelitev delovnih mest, samo ne na dolgi rok, lahko delno. Ne? Selektivni uvoz migrantov z izbrano izobrazbo ne bo rešil tega mesta. Predvsem je to iluzija, kajti ta uvoz legalnih migrantov je nekajkrat ali pa 10-krat manjši od nekontroliranega vpliva ilegalnih migrantov. Potem imamo opravka z verodostojnostjo njihovih dokumentov, spričeval, njihovo preteklostjo, vse je vprašljivo. To so varnostna tveganja. In problem migracij lahko reši le samo skupna akcija Evropske unije. Ne. Nekaj se moramo zavedati. Slovenija lahko in tudi Evropa absorbira določeno število migrantov. Posebno, če razumemo, da prihajajo z drugih okolij, da imajo veliko večjo revnost, da bo poklicali tudi svoje družinske člane in zna se zgoditi, da bodo v 10-20 letih dosegli kritično maso in bodo pravzaprav oni tisti, ki bodo diktirali, da se mi integriramo v njihove vrednote. To je realna nevarnost, kajti to bo pa povzročilo medsebojne konflikte. Povzročilo bo nezaželjene verske konflikte, nezaželjene rasne konflikte in je pravzaprav motor
terorizma in organiziranega kriminala, kar se zdaj vidimo z tihotapljenjem ljudi. Kaj pa lahko naredimo takoj? Volitve. Vsi na volitve in volite tiste ljudi, ki se zavzemajo za vrednote življenja, za družino, za narod, za svoj jezik. Gospodje, na delo. Ja, hvala lepa doktorantu. Vprašanja, pripombe, jaz pričakoval kasneje. Jaz bi zdaj prosil gospoda Kajzerja, da poda svoj referat. Najlepša hvala. Najprej bi se želel zahvaliti za povabilo. Jaz ne izhajam iz akademskih krogov, moram reči, in nisem strokovnjak za področje demografije in izseljevanja in teh politik. Sem pa zadevo spremljal, pa jo še vedno spremljam na tej praktično operativni ravni. Za tiste, ki me ne poznate, bil sem dvakrat veleposlanik Republike Slovenije v nordijski regiji, prvič na Finskem, kasneje zdaj zadnji mandat pa na Danskem in sem v bistvu na dnevni ravni spremljal povečevanje slovenske skupnosti, predvsem mladih ljudi. In to me je na nek način tudi zaposlovalo, poleg ostalih diplomatskih del, kako s temi ljudmi ohraniti kontakt, kako pri njih v bistvu vzbuditi interes za ohranjanje jezika, kulture in tako naprej. O tem bom nekaj rekel kasneje. Pripravil sem par teh slajdov. Zdaj, postaviti vprašanje, kako obrniti trend izseljevanja mladih in izobraženih, o tem, kar je doktorant v bistvu govoril že tudi, ker to je del širše problematike. Pravijo, da na mladih svet stoji, to se še nič ni spremenilo, če ne bo mladih, tudi sveta več ne bo, ali pa bo kaj drugega, pravijo, ker je zdaj ta četrta tehnološka oziroma industrijska revolucija z digitalizacijo in z roboti, ampak jaz trdno verjamem, da brez človeka tudi digitalizacija ne bo delovala. Čeprav je potrebno resno upoštevati v vseh teh debatah. Zdaj, malo bom za začetek provokativen. Nekateri pravijo, da izseljevanje mladih sploh ni problem. Nekateri pravijo. Zdaj, če gremo pogledati številke, recimo na agregatni ravni, kar se tiče globalno gledano, katere države izgubljajo največ prebivalcev, vidimo, da Sloveniji ne gre tako slabo, če gledamo agregatne številke. Tega ni na slajdih, to imam samo tukaj na papirju. Največ prebivalcev izgublja nekdanja Jugoslovanska republika Bosna, kjer je 43% ljudi, več kot 1,5 milijona. Slovenija je, se sliši, Slovenija je tukaj na 27. mestu in lahko bi rekli, samo 6,8% naših ljudi v tujini smo še vedno, kot se temu reče, dobri. Ampak potem pa bolj v detajle, če pogledamo stvari, pa vidimo, da so trendi vendarle negativni, da se izseljevanje povečuje in da iz tistih številk, ki se na letni ravni izselijo, je več kot 30-40% mladih ljudi. Zdaj, kaj je definicija odliv možganov oziroma beg možganov? To je včasih bilo v literaturi opisano kot nek pojav, ki se dogaja iz tretjih držav, kot je prej doktorant omenil, nerazvitih držav na zahod ali pa na sever. Zdaj z razvojem digitalizacije, tehnologije je tudi znotraj Evropske unije to postal problem, kjer vidimo, da je v bistvu slika pokaže, se odliv dogaja iz juga na sever in iz vzhoda na zahod. Zdaj, definicija tega odliva možganov oziroma bega možganov je dejansko izguba razvojnih in demografskih potencialov na vseh področjih. To so dejansko kadri, ki prinašajo skozi dodano vrednost največ za družbo, naravoslovje, tehnika, medicina. Da vidimo, kaj se dogaja v zdravstvenem sektorju, to je velik problem. In to ima vpliv na napredek ali na nazadovanje družbe.
tako ali drugače, ne. In v bistvu tukaj je povezava z demografijo, ima tudi povezavo z izgubo demografskega potenciala. Zdaj, splošni vzroki za beg možganov, to so te definicije, ki jih je mogoče dobiti, kateri so glavni vzroki za izseljevanje iz Slovenije, kateri od teh naštetih tukaj, ne. Razlika v plačilu, boljše poklicne priložnosti, prenizka dovzetnost za spremembe, reforme, prilagoditve, inovacije, učinkovitejši, naprednejši izobraževalni sistemi v tujini, to zveni znano. Vemo, da se veliko naših ljudi zdaj izobražuje v sosednji Avstriji, ne, in tudi na področju izobraževalnega sistema stvari niso dobre. Pomanjkanje priložnosti za zaposlovanje. Tukaj vemo, da je sicer neka razlika, ne, 20 tisoč, 30 tisoč, govorijo zdaj podatki, naši delodajalci iščejo 20 do 30 tisoč delavcev različnih profilov, ne. Tukaj pa opažamo, da je pomanjkanje priložnosti, se pravi, da je to neko strukturno nesorazmerje. Tudi večji tehnološki napredek v tujini v primerjavi z domovino pospešuje ta odliv in seveda premajhna vlaganja v raziskave in razvoj. Tukaj Slovenija zaostaja. Mi smo zdaj nekje, mislim, da na 1% in na 0,8, 0,6, 0,8, ne. In od tega država daje bistveno premalo, ne. Potem je pa tukaj še seveda politična neenotnost, nestabilnost, nezaupanje v institucije, preobsežna birokracija in tudi vse druge oblike diskriminacije in pa predvsem pomanjkanje ekonomske svobode, ne. In tukaj je potrebno povedati, da Slovenija žal ne napreduje, ne. Mi smo nekje na 71. mestu in jaz sem pogledal, kje so naši sosedje Avstrijci, ki so na tem področju naprej in so na 27. mestu po ekonomski svobodi. Ekonomska svoboda je tisti faktor, ki determinira potem tudi dejansko aktivnosti v družbi, ne. Eno besedo bi še rekel glede digitalizacije, ker je dejansko zdaj to stvar, ki ne samo na evropski, ampak na globalni ravni poganja naprej gospodarstvo, ne. Tukaj je ocena, jaz sem gledal, Gospodarska zbornica Slovenije pravi, da bi morali v Sloveniji vlagati več kot 2,5% družbenega bruto produkta, da bi v naslednjih 10 letih podvojili naš izvoz. In to je edina stvar, ki nam daje dodano vrednost, ki ustvarja blaginjo, ne. Zdaj, odseljevanje iz Slovenije, prej je že doktorant nekaj govoril o tem, podatki, ki kažejo tudi nekje do 500 000 ljudi oziroma Slovencev živi v tujini. V preteklosti se je dogajalo več valov, tudi zaradi politične nestabilnosti, vojn. Po drugi svetovni vojni je nekaj časa oblast preprečevala izseljevanje, potem se je pa tam v mislim 60 letih pa naprej dejansko začel tudi ta val izseljevanja. Po vstopu našem v Evropsko unijo oziroma po samostojnosti so številke bile dost stabilne. Po letu 2004 kažejo, da se je to umirilo, potem se je pa izseljevanje dramatično povečalo, ne. Po letu 2011 se je podvojilo. Zdaj, skupna številka odseljenih iz Slovenije je nekje na 16,500. Ampak in če bi pogledali tako po horizontali, se približno toliko ljudi tudi priseli, se pravi, skupna populacija je še vedno nekje na 2 milijona pa nekaj čez, ampak sama struktura pa potem pokaže, da je od teh 2016, recimo 8800, to so zadnji statistični podatki izseljenih slovenskih državljanov, je nekje več kot 35% mladih z visoko izobrazbo. Predvsem z temi profili, ki bi jih doma potrebovali, če bi želeli v ekonomskem smislu napredovati, ne. Jaz sem šel gledati, kaj je slovenska politika, prej je doktorant omenjal, ne, storila na tem področju in so neki parcialni ukrepi. Gledal sem, kako so vlade odgovarjale na poslanska vprašanja naših poslancev, kaj se je storilo za zaposlovanje mladih in tako naprej, ampak ni pa bilo nekih povezanih ukrepov, se pravi sistemskih ukrepov, ki bi vsa ta področja družinske politike, zaposlovanja, stanovanjske politike povezali, ne. Tako da na to v bistvu še čakamo, ne. Kakšni so razlogi? Raziskave kažejo pretežno ekonomski, so tudi drugi. Jaz sem gledal tukaj eno raziskavo, ki je bila narejena posebej za nordijske države.
večina se jih izseli zaradi ekonomskih razlogov in to je tudi na nek način odgovor, zakaj ljudje odhajajo v, bi rekli, klimatsko bolj neugodna okolja, ne? Ker na severu Evrope, veste, jaz sem tam preživel več kot 8 let, je neprimerljivo s Slovenijo, kar se klimatskega tega dela tiče, ampak so pa seveda to države, ki so med drugim tudi najsrečnejše, ne. Smo imeli enkrat debato in še danes me je vprašal, oziroma včeraj me je vprašal en novinar tam, zakaj so Skandinavci najsrečnejši, oziroma zdaj si izmenjujejo to, so bili najprej Norvežani, potem Danci, zdaj so Finci, ne. Večplasten odgovor je, niso seveda srečni zaradi vremena, ampak so srečni zaradi tega, ker živijo v predvidljivi družbi, to so te funkcionalne družbe. In finski predsednik, enkrat se spomnim, smo imeli debato z ambasadorji EU, je rekel, mi zaupamo eden drugemu, mi zaupamo inštitucijam, je rekel, inštitucije niso samo zidovi in stavbe, ampak so ljudje. Tako da to zaupanje je izjemno pomembno tudi je nek faktor, ki ohranja potem tudi mlado populacijo znotraj družbe. Tukaj se tudi referiram, da ni tega ravnotežja med začasnim odseljevanjem in priseljevanjem. Jaz sem večkrat govoril z našimi ministri, ki so bili na obisku, spomnim se prejšnjega ministra za Slovence, gospoda Žmavca, smo imeli debato na Švedskem, tam je zelo velika slovenska skupnost in on je vse skozi prav je rekel, veleposlanik, motite se. Jaz sem rekel, povečuje se število mladih, moramo z njimi delati, moramo jih na nek način držati skupaj. On je rekel, motite se, je rekel, to je kroženje možganov, ne? Ampak številke v bistvu kažejo, da se zelo malo jih vrne, ne samo zaradi tega, ker vlada ni naredila ukrepov, ampak zaradi generalne klime. Zdaj, demografsko sliko popravljajo tujci, ne? Ampak tudi tukaj podatki pokažejo, da pretežna večina teh, ki se priseli v Slovenijo, imajo nižjo izobrazbeno strukturo, prevladujejo pa ljudje iz bivših jugoslovanskih republik, ne? Zdaj, vprašanje, kako obrniti trend izseljevanja in kako zagotoviti obnavljanje populacije. Jaz sem šel gledati, neki debat je bilo, mislim, da se tudi dogajajo. En poseben posvet je bil v državnem svetu, ne vem, če se ga spomnite, leta 2018. Nastala je tudi bela knjiga slovenske demografije. Sporočilo tega je, da parcialni ukrepi seveda ne delujejo, da je to potrebno pogledati horizontalno in predvsem delovati z osveščeno javnostjo, z javnostjo, ki bo participirala. Doktorant je rekel, vsi na volitve. To je pa seveda po drugi strani spet problem nezaupanja, ne. Večje, ko je nezaupanje, večja je na nek način nezainteresiranost ljudi in potem se te politike, če se že izvedejo v bistvu zelo parcialno, na koncu tudi ne dajo rezultatov, ne. Strategije, mi imamo strategijo razvoja Slovenije do leta 2050, jaz sem pogledal oceno, ki so jo dali strani OECD, je dosti kritična, ne. Zdaj, celovito nasloviti vse vsebinske izzive, tukaj so naštete vse te politike in jaz mislim, da bi bilo treba še okrepiti povezave pa sodelovanja s slovensko skupnostjo, to, ki živi v tujini. Ne vem, če veste, ampak obstoji zdaj že nekaj časa društvo v tujini izobraženih Slovencev, ki je podalo neke konkretne predloge, kaj storiti dejansko, da se te ovire zmanjšajo, da se bi mladi začeli vračati. Na tem naslednjem slajdu je par omemb, kako smo delovali v nordijski regiji, to sem že prej omenil, ne bom šel v detajle, lahko še potem v debati kaj rečemo na to temo. Jaz mislim, da je treba tukaj tudi vključiti slovensko diplomatsko-konzularno predstavništvo. Zdaj, da ne bom predolg, jaz mislim, da je pomembno delo na zaupanju, na pozitivni selekciji, skratka na graditvi neke podjetniške klime, ki bo omogočala, da se bojo v Sloveniji začele dogajati bolj produktivne investicije in ki bojo tudi na nek način to populacijo visoko izobraženo, sposobno na nek način zadržale v Sloveniji, ne. Konkurenčnost našega podjetniškega okolja in
Na ta način, če bomo dodali vrednost, jaz mislim, da imamo zdaj nekje 43.000 evrov na zaposlenega, jaz mislim, da bi moral to podvojiti, da bi se vsaj malo približali Avstriji, potem bomo na pravi poti. Ne. Posebej bi pa omenil, jaz mislim, da moramo več sodelovati z enako razmišljajočimi državami. Jaz sem se zelo trudil, ko sem bil v Kopenhagnu, pa prej v Helsinki, da se Slovenija umesti v tako imenovani alpski prostor, ne, ker smo preslabo prepoznavni, ker to je ta prostor teh držav, ki so v bistvu tudi najbolj produktivne, ne. Pa seveda z ostalimi sosednjimi državami tukaj v Srednji Evropi, ki se tudi soočajo. Prej je bila omenjena Poljska, jaz sem govoril s poljskim ambasadorjem, danes nažalost ni mogel priti, kako se soočajo druge države. S tem Poljaki so, vsaj tako kažejo številke, uspeli zaustaviti trend, čeprav še vedno pada. Zdaj, na tej točki bi se jaz ustavil, pa potem, če bo še skozi debato kakšno vprašanje, pa kakšna sugestija. Lepa hvala. Ja, gospodu Kajzerju najlepša hvala. Ostala je odprta še vrsta vprašanj. Poglejte, recimo dodana vrednost zaposlenega, ki jo je omenil gospod Kajzer, v zadnjih 10 letih v Sloveniji stagnira. Mi nismo v zadnjih 10 letih naredili koraka naprej. Mi ohranjamo dodano vrednost zaposlenega praktično konstantno v zadnjih 10 let. Druga stvar, ki pa se povečuje in podaljšuje, je pa dolžina študija. In tudi to je treba, recimo, jasno povedati. V Sloveniji je dolžina študija, dolžina šolanja neprimerno večja, kot je v drugih državah. Jaz bom tukaj samo za naprej, samo en podatek. Ameriški študent doktorira pri 27 do 28 letih, slovenski doktoranti so v povprečku starejši od 31 let. Te ogromne časovne razlike je nemogoče pojasniti. To pove tudi na odliv, samo toliko bi dodal. Namreč, če nekdo hoče doktorirati, če nekdo hoče se izobraževati, mu je bistveno hitrejša pot do naziva, ki je več vreden v tujini, kot je to v Sloveniji. In tudi tukaj bomo mi morali potegniti korektive. Ne vem, zakaj vztrajamo pri 9-letki, zakaj zapravljamo leta naših mladih pri popolnoma nesmiselnih dejavnostih in tako naprej, ampak prosim, to bi jaz škoril. Zdaj bi pa prosil gospod doktor Andrejo Marič-Zver, da nam poda svoje mnenje. Hvala lepa, doktor Umek, za besedo in tudi mojima kolegoma iz Zbora za republiko, doktorantu gospodu Kajzerju, za izjemno zanimive razmisleke. Torej, jaz bom začela pa z enim citatom. In sicer je Robert Schuman, eden od očetov Evropske unije, v 50 letih zapisal, mogoče zato, ker je malo bolj nežen ženski glas. To je boljše, ja. Tako. No, torej, začela bom z citatom Roberta Schumana, enega od najpomembnejših očetov Evropske unije, ki je v 50 letih takole zapisal: Ne moremo se pretvarjati, da združevanje Evrope ni velikanska in naporna naloga, ali da se je kaj podobnega poskušalo že prej. Zahteva popolno spremembo v odnosih med evropskimi državami, še posebej med Francijo in Nemčijo. Ampak to nalogo opravljajmo skupaj, na podlagi popolne enakosti, v medsebojnem spoštovanju in zaupanju, potem, ko je naša generacija izkusila hudo trpljenje in sovraštvo. Konec citata. Torej, vemo, da je bil Schuman doma iz Alzacije, iz tiste težko preizkušene pokrajine, mejne pokrajine med Francijo in Nemčijo, ki je bila jabolko spora pravzaprav stoletja med tema dvema narodoma in da je res hudo nastradala. Torej, očeti Evropske unije so začeli ta projekt v senci grozeče hladne vojne
In lahko bi rekli, da se je začelo neko obetavno, pa pravzaprav tudi edinstveno oblikovanje območja miru, kot so rekli, svobode, varovanja temeljnih pravic, pravne države, socialno-tržnega gospodarstva. In lahko bi rekli, da je Evropska unija kljub številnim težavam, kljub številnim preprekam prehodila dolgo in tudi relativno uspešno pot. Ampak dan današnji, več kot 60 let po podpisu rimske pogodbe, so spet na delu razdiralne sile in te razdiralne sile ogrožajo in to močno ogrožajo nekaj desetletna evropska prizadevanja, da bi ustvarili, kot sem rekla, ta prvovrstni projekt miru in blagostanja. In zato si moramo sedaj postavljati tista prava bistvena vprašanja o obstoju Evropske unije in o njeni prihodnosti. In tukaj bom jaz postavila dve vprašanji, za kateri sodim, da se uvrščata med te bistvene razmisleke. Eno je vprašanje vloge kulture. Mislim, da se bo tudi profesor dr. Kos s tem ukvarjal. In pa drugo vprašanje je pa vloga naše skupne evropske preteklosti, se pravi tisto, kar nas druži, tisto, kar smo preživeli skupaj. In recimo že pri prvem vprašanju se zatakne, se vsi spominjamo pred parimi leti, ko je nastajala tako imenovana Evropska pogodba, kako so se kopja križala pri omembi krščanstva v preambuli te pogodbe. Ali krščanstvo noter, ali krščanstvo ne noter, a ne? To so bile strahotne, težke, usodne debate. No in včeraj, ko smo se spominjali 10. obletnice tiste znamenite resolucije Evropskega parlamenta o evropski zavesti in totalitarizmih, smo pa tudi seveda ugotovili, da ne moremo biti zadovoljni z implementacijo te resolucije v državah članicah Evropske unije. Stare članice Evropske unije, torej te stare demokracije, če tako rečem, stežka poskušajo razumeti sporočilo tako imenovanih novih članic, kamor sodi tudi Slovenija. Teh novih članic, ki imajo za sabo grozovite izkušnje železne zavese, sovjetskega škornja, titoističnega škornja in drugih škornjev, totalitarnih seveda. Zdaj, na bruseljskem parketu se precej govori, se je govorilo in se bo verjetno še govorilo o potrebi po priznavanju skupne evropske zgodovine, ki je zaznamovana seveda ne samo z nekim demokratičnim razvojem, ampak tudi s porodnimi krči, bom rekla, precej ranljive in več ali manj uspešne, oziroma v slovenskem primeru neuspešne demokratične tranzicije novih članic Evropske unije. In ravno posledica spoznanja, da Evropska unija potrebuje neke delujoče mehanizme v obračunu s totalitarizmi, je bilo sprejetje te resolucije pred 10 leti. Kot vemo, je ta resolucija postavila na skupni imenovalec vse totalitarizme in v ospredje postavila dostojanstvo vseh žrtev. Torej, žrtve so tiste, za katere ni važno, kdo jih je mučil, ubijal in zaslužijo spoštovanje človekovega dostojanstva, kar je seveda tudi ena od temeljnih vrednot Evropske unije. Ta resolucija je podprla tudi nacionalne raziskovalne institucije, torej posebne raziskovalne institucije za ukvarjanje s totalitarizmi, kakršna je na Slovenskem študijski center za narodno spravo, in pa podprla je tudi ustanovitev Evropske platforme, ki zagotavlja podporo pri sodelovanju in povezovanju tovrstnih institucij. Ta platforma deluje, je uspešna in je imela v novembru v Slovenskem državnem svetu svojo mednarodno konferenco z naslovom Temna stran meseca 2. Takrat je resolucijo Evropskega parlamenta podprla velika večina evropskih poslancev, tudi vsi slovenski poslanci. In zdelo se je, da je Evropska unija na pravi poti.
ampak seveda po 10 letih lahko ugotavljamo, da so med državami članicami velike razlike. In v primeru Slovenije seveda vidimo, da se nam na tej poti dogaja torej veliko zablod, veliko stvari, ki seveda še potrebujejo ureditev, da ne bom omenjala recimo pravosodja, pokopa žrtev, njihovo identifikacijo, kjer je to mogoče, spomenika žrtvam komunizma in tako naprej, arhivov. Skratka, o tem smo govorili lani na enem izmed seminarjev Zbora za republiko. Če primerjamo Slovenijo s Poljsko ali s Češko, recimo, vidimo te velike razlike, ravno tako Nemčija je storila velike korake. Slovenijo vse to še seveda čaka. Torej, naj grem nazaj k vprašanju vrednot Evropske unije in rečem, da mnogi še vedno v evropskem združevanju vidijo predvsem lastne interese in lastne materialne koristi. Ampak vendar, če kdaj, je danes povsem jasno, da Evropska unija ne more obstajati samo kot interesna ali mehanska zveza, kot zveza, ki jo definirajo zgolj trg, denar, moč, pristojnosti, institucije. Tako to ne gre, na dolgi rok ne. In o tem sta recimo govorila Schuman, Monnet in ustvarjalci Evropske unije, ki so govorili o nekih skupnih kulturnih podlagah te novo nastajajoče skupnosti. Razlago teh, bom rekla, kulturnih podlag vsebuje že pogodba o Evropski uniji. Ta govori o, citiram, zajemanju navdiha iz kulturne, verske in humanistične dediščine Evrope, iz katerih so se razvile univerzalne vrednote nedotakljivosti in neodtujljivosti človekovih pravic, svobode, demokracije, enakosti in pravne države. In v mnogih drugih dokumentih se kot dediščina eksplicitno navajajo judovsko-krščanska tradicija, antična kultura, filozofija, rimsko pravo in razsvetljenstvo in ponekod tudi racionalizem kot tista imanentna lastnost zahodne civilizacije. Ampak, kot vemo, v zadnjih letih evropske inštitucije ne delujejo vselej v skladu z vrednotami, s cilji, na katerih temelji ta evropski projekt. Vse več je kršitev dogovorjenih zavez, vse preveč postavljanja parcialnih interesov nad interese skupnosti. Centrifugalne sile so močnejše od združevalnih. In posledica tega je, da evropske institucije postajajo v očeh ljudi vse manj učinkovite in zaradi tega izgubljajo legitimnost, izgubljajo podporo, izgubljajo zaupanje. Kot vemo, se je tako imenovani euroskepticizem zelo razširil in Brexit je njegov otrok. Vse glasnejši postajajo ekstremno levi in ekstremno desni, s tezo, da tako imenovana evropska demokracija ne deluje. Tradicionalni demokratični lok evropske skupnosti, evropske politike se je skrčil. In tudi v znanstvenem diskurzu, se pravi v znanstvenem jeziku, uveljavljeni družboslovci, med njimi recimo tudi znani Francis Fukuyama, zaznavajo ta pojav upada demokracije tudi v globalnih razsežnostih. Govorijo recimo John Keane o smrti demokracije. Skratka, postavlja se vprašanje, ali je zaradi krize delovanja evropskih inštitucij, ki se kaže v premajhni učinkovitosti, ali torej zaradi tega ni v nevarnosti le evropski projekt kot tak, ampak tudi demokracija in temeljni vzorec političnih vrednot zahodne civilizacije, ki jo seveda tisti dežurni kritiki tako ali tako smatrajo za dekadentno. No, v tem kontekstu bi rada opozorila tudi na Pučnikovo tezo, da ne smemo pozabiti tudi na primanjkljaj tako imenovane demokratične kulture,
ki je morda še večji razlog za krizo demokracije, predstavlja lahko še globlji problem. Pučnik je v svojih tekstih govoril o tako imenovanih poškodovanih mentalitetah, skratka o ljudeh, ki so desetletja živeli v totalitarizmih in prevzeli to mentaliteto podrejanja, podrejenosti, uboganja ene partije in zaradi te več kot polstoletne totalitarne indoktrinacije se srečujemo tudi s pomanjkanjem demokratične kulture oziroma njenih vrednot. In izkaz te pomanjkljive demokratične kulture je prav gotovo tudi udeležba na volitvah, zlasti v Sloveniji je to velik problem. Recimo na evropskih volitvah, ki so pred nami, nikoli nismo presegli več kot 30% volilne udeležbe, kar je v bistvu v primerjavi z drugimi evropskimi državami izjemno malo. In žal se tudi v nekaterih drugih državah s komunistično preteklostjo srečujemo z podobnim problemom. Zdaj, jaz bi takole zaključila počasi, da se bomo mi v prihodnosti seveda še naprej soočali s ključnimi, jaz bi rekla, ogrožujočimi izzivi, kot so recimo terorizem, potem migracije, zlasti nezakonite migracije, potem kibernetska vojna, energetska odvisnost, potem to, kar sta kolega omenjala, ti negativni demografski trendi, staranje populacije. In ključno bo, kako bomo odgovarjali na te izzive, Evropejke in Evropejci, to smo mi vsi, ki predstavljamo manj kot 8% svetovne populacije. Kako nam bo uspelo ubraniti in ohraniti svoje vrednote in svoj način življenja. In zdaj živimo v časih, ko lahko dejansko se sprašujemo o lastnem obstoju, o ohranitvi naše kulture in naših vrednot. Evropska identiteta pravzaprav še nikoli ni bila tako ranljiva, kot je danes. Evropa, ki je bila nekaj stoletij nesporno suverena tudi v globalnem merilu, danes ne doživlja le krize identitete, ampak bije lasten eksistenčni boj. Okoliščine za koeksistenco različnih kultur so se v zadnjem času spremenile. Prav gotovo je stikov ali pa, če hočete, trkov, danes v tako imenovani globalni vasi neprimerno več kot v preteklosti. Ne gre več za teritorialno ločenost avtonomnih kultur, ampak za prepletanje, za koeksistenco, ki pa ni vselej sožitje. Predpogoja za sožitje sta prav gotovo toleranca in spoštovanje in to sta alfa in omega vsakršnih medčloveških odnosov. Tega pa nekatere agresivne kulture ne poznajo in ne zmorejo. In zato imamo Evropejci velik problem. Če so bili razlog za konflikte globalnih razsežnosti v 19. stoletju mednacionalni boji, v 20. stoletju politično-ideološki primat, v 21. stoletju so pa ti boji bolj povezani z versko-kulturnimi razlogi. In ti kulturni trki, ki imajo pa v bistvu v jedru versko podlago, so mnogo močnejši, mnogo izdatnejši, kot si je pa to predstavljal znani družboslovec Samuel Huntington. Danes lahko zaključimo, da je multikulti projekt, ki se izraža v obliki vzporednih družb, katerih cilj ni ustrezna integracija, torej da je multikulti zgrešen projekt. In samo še, da zaključim, tudi slovenska politična stvarnost je povezana z vprašanjem kulture oziroma vrednot. Slovenija je zadnje desetletje prejšnjega stoletja začela z zmago demokratične opozicije Demos. Najavljali so se novi časi, ampak kako ranljiva je lahko država, če ni korektno vodena, so pokazala leta, ko je Slovenija preživljala vsestransko krizo, torej v času levih vlad.
Šele kriza pokaže, ali je skupnost dovolj imuna na vse izzive. Namreč, če ni, naplavi vse napake in pomanjkljivosti minulega razvoja in nam se dogaja ravno to. Čeprav je navzven morda izgledalo dobro, tudi recimo za Evropsko unijo, za vodstvo Evropske unije, dejansko mi nismo dovolj dobro krmarili in dovolj uspešno krmarili naše barke v prehodu iz totalitarnega v demokratičen in moderen sistem. In prvi dokaz za to je prav gotovo dejstvo, da so nas v številnih razvojnih kazalcih prehitele države, nekdanje komunistične države, ki so bile zelo, zelo zadaj za nami. Poglejmo samo Češko, poglejmo Estonijo, lahko bi še naštevala. Slovenci smo opuščali in opuščamo temeljite reforme, o tem sta tudi kolega govorila, in tudi najpomembnejšega, tako imenovanega kulturnega podsistema, nismo uspeli premakniti v polje demokratičnega. Namesto dobrega vladanja in upravljanja pomembne odločitve sprejemajo tako imenovana nevidna omrežja, ki imajo en jasen cilj: Slovenijo ohraniti zase, jo olastniniti in jo zato, kar se da zapreti pred tujimi vplivi, konkretno pred tako imenovanimi zahodnimi naložbami in tudi vrednotami. Ta omrežja torej ne plenijo le državnega premoženja, ampak ustvarjajo s pomočjo kulturnega podsistema neko določeno klimo, ki ni naklonjena ne demokraciji, ne Evropski uniji, ne drugim zahodnim zavezništvom, ne tržnemu gospodarstvu. In tukaj bom jaz zaključila. Hvala lepa. Ja, hvala lepa, dr. Valič Zvir. Jaz bi se še kot zadnjega prosil akademika, profesor dr. Janka Kosa, da poda svoj referat. Hvala lepa. Naslov mojega referata je Kaj je narobe s kulturno politiko Evropske zveze in Slovenije. Moj odgovor je marsikaj. Seveda, najprej bi lahko govorili o tem, kako praktično izgleda ta kulturna politika. To je vprašanje o tem, recimo, koga v Evropski zvezi financirajo iz nekih kohezivnih sredstev, kakšno kulturo se podpira, kakšne ne. Isto velja seveda za Slovenijo. Kdo se v Sloveniji financira iz naših kulturnih sredstev, katera kultura je res podprta in financirana in tako dalje. Ampak mislim, da osnovna težava je vendarle že v načelih, ki vodijo to kulturno politiko, bodi si Evropske zveze, bodi si Slovenije. Vprašanje je torej pravzaprav, kaj kultura pomeni Evropski zvezi in Sloveniji. Pred sabo imam sicer dve publikaciji, ki jih je izdala leta 2000 neka komisija pri Svetu Evrope, to je torej uradno stališče Evropske zveze, tako rekoč, ali saj Sveta Evrope, in tam seveda beremo o kulturi marsikaj nejasnega, marsikaj napačnega. Predvsem seveda je zanimivo, kako kulturo definirajo. In v teh obeh dokumentih iz leta 2002 ali 2000 vidimo, da je pravzaprav negotova ta definicija evropske kulture in kulture nasploh. Po eni strani je rečeno, da kultura je to recimo celostno življenje ljudi ali pravzaprav način njihovega življenja. To je seveda zelo splošno rečeno, pravzaprav je to isto kot, če rečemo, civilizacija, da živimo v neki civilizaciji. Ampak to je seveda najširši pomen kulture, hkrati se pa v teh dokumentih omenja kultura kot umetniška dejavnost. Se pravi, iz tega splošnega življenjskega sloga nenadoma preidemo v precej ozek pojem umetnosti. To je seveda najožji možni pomen kulture.
Zanimivo je, da ta dva dokumenta, ki sta očitno reprezentativna za evropsko misel, nihata med obema pojmoma ali pomenoma, ne morata se odločiti ne za to, da je kultura kot civilizacija, ne da je kultura samo umetnost. Zanimivo je to nihanje, ker kaže neko negotovost ali pa celo namerno manipuliranje s pojmom kulture. Gre očitno za neko ideološko-politično manipulacijo. Zdaj, kakšne so posledice te manipulacije? Najbrž precej neprijetne, ker iz take manipulacije ni več jasno, kaj pravzaprav kultura v Evropski zvezi je. Katero kulturo se naj podpira in katere ne. V tem je torej čisto načelni problem. Zdaj, v Sloveniji je pa stvar podobna. Pred sabo imamo recimo neko obsežno knjigo z naslovom Kulturna politika v Sloveniji iz leta 1997. To knjigo sta pripravila, uredila dva poznavalca seveda te problematike, to sta Vesna Čopič in pa Gregor Tomc, se pravi strokovnjaka, ki še danes sodelujeta, mislim, da z gospodom Rotovnikom v tisti skupini, ki načrtuje, kaj bi bilo za slovensko kulturno politiko najbolje. No, ampak ne glede na to, poglejmo, kaj je v tej knjigi rečeno o kulturi. Tu pa kultura sploh ni definirana, ne tako ne drugače, ampak iz nekega poglavja vidimo, da pravzaprav se misli samo na kulturo kot umetnostno dejavnost. Neko poglavje nosi naslov kulturne dejavnosti, kulturne torej, potem so pa naštete samo neke umetnostne dejavnosti, kot gledališče, film, glasba, slikarstvo ali audiovizualne umetnosti in tako naprej in tako naprej. Se pravi, da tu se pa striktno omejuje kultura samo na umetnost. Zdaj, kaj to pomeni? Je to slabo za samo umetnost ali ne? V tem je seveda vprašanje. Nasplošno bi torej lahko rekli, da se v Evropski zvezi in v Sloveniji, v kulturni politiki ali pač v politiki, ki skrbi za kulturo, nejasno motajo okoli pojma kulture. Zanašajo jih od najsplošnejšega pomena do najožjega. V Sloveniji prevladuje seveda očitno ta najožji pomen. In zato imamo seveda Ministrstvo za kulturo, ki ga vsi imamo pravzaprav za ministrstvo, ki skrbi samo za umetnost. V tem je neka zanimivost, hkrati seveda pa tudi velika napaka. Namreč, če pogledamo umetnost in njen odnos do kulture, vidimo, da položaj umetnosti je vendarle takle. Umetnost je bila in je in bo zmeraj del tako imenovane duhovne kulture, ki se vzpenja, kot vemo, nad socialno-pravno strukturo neke družbe, nad materialno kulturo in tako dalje, je vrh seveda vseh teh kultur, to je duhovna kultura in v njej seveda pripada zaslužno mesto zlasti umetnosti. Ni pa umetnost vsa duhovna kultura, to je pa popolnoma jasno, kaj ne? Umetnost je bila od nekdaj povezana vendarle z drugimi bistvenimi komponentami duhovne kulture, najprej seveda z religijo. Od prvih orientalskih kultur prek krščanske Evrope do današnjega časa je vendarle religija bila tista, ki je spremljala in pogosto nosila umetnost. Ne samo to, tudi filozofija, zlasti v Evropi, je bila od grških časov naprej stalna spremljevalka, podpornica umetnosti. Vemo, kaj so za umetnike različne umetnostne smeri pomenili Platon, Aristotel, Tomaš Akvinski, Descartes, v novejšem času Kant, pa Nietzsche, pa Schopenhauer, to je pravzaprav nosilo velik del umetnosti, ne samo literarne, ampak tudi celo glasbene in še kakšne. Pravi,
Umetnost je bistveno povezana torej z religijo in s filozofijo. Nazadnje pride na vrsto seveda še znanost. Tudi z znanostjo je umetnost bila povezana od grških časov, recimo s Pitagoro, matematika in glasba sta bile v pitagorejstvu združene, potem seveda je prišla na vrsto renesansa, ki se je z Albertijem, z Leonardom naslonila na fiziko, na nauko perspektivi in tako dalje in tako dalje. Potem je prišla seveda znanost romantične dobe z Goethejem, biologija in tako dalje, pa seveda v 19. stoletju in na začetku 20. stoletja jasno vdor biologije, darwinizma in tako dalje. Vse to je bistveno vplivalo na umetnost, ne samo na literaturo, ampak še na druge veje umetnosti in tako dalje in tako dalje, da ne govorimo seveda o psihologiji in psihoanalizi, ki sta bistveno preoblikovali marsikatero umetnostno formo 20. stoletja. Da ne govorimo o tem, da se danes neke veje umetnosti, tako imenovana digitalna umetnost, pa ne vem še katera, skušajo pravzaprav tako povezati z znanostjo, kot da bodo izginile v znanosti. Zdaj je seveda vprašanje, kakšno vrednost ima takšna umetnost, ali je to še umetnost, ali je to samo paraumetnost, ampak dejstvo je, nekateri umetniki bi radi bili raziskovalci, čisto po znanstvenem modelu, znanstveno metodo, zato bodo kakšni baletniki rekli seveda, da raziskujejo nekaj, ko plešejo, ali kdo drug, da raziskuje kaj drugačnega. Skratka, ta težnja povezati umetnost z znanostjo je prastara, ampak v našem času dobiva neke nenavadne, morda celo problematične oblike. Ne glede na to, je jasno, da umetnosti ni mogoče izolirati od ostalih komponent duhovne kulture. In te komponente so ravno te: religija, filozofija, znanost. Zdaj, če pogledamo seveda način, kako se pojem duhovne kulture obnaša v Sloveniji ali v Evropski zvezi, pa vidimo, da je ravno obratno. Čim bolj skušajo umetnost izolirati od vsega tega, od religije, filozofije, znanosti, kot da mora biti sama na sebi uboga reva desetnica seveda. Zato je v interesu umetnosti, da absolutno vidi to povezavo z drugimi bistvenimi elementi duhovne kulture in da iz njih črpa seveda svojo moč. Zdaj, Ministrstvo za kulturo pri nas, rekel sem, da to je seveda ministrstvo, za katerega mislimo, da pravzaprav mora skrbeti samo za kulturo, za umetnost, za kulturo kot umetnost, ampak to seveda dejansko ni res. Če pogledamo, kaj počne to naše Ministrstvo za kulturo, vidimo, da je v tem neka napaka ali celo laž, kajti v bistvu skrbi vendarle to Ministrstvo za kulturo ne samo za umetnost, ampak za mnoge druge stvari, ki niso ravno umetnostne. Tu je kulturna dediščina, ki je ena poglavitnih skrbi tega ministrstva. Ta kulturna dediščina ni samo umetnost, je tudi še drugačna, zlasti tudi materialna. Razen tega, to ministrstvo mora skrbeti za arhive, za muzeje, skrbeti mora celo za RTV Slovenijo, ki ni umetnostna v celoti, ampak samo deloma in tako dalje in tako dalje. Pod Ministrstvo za kulturo očitno spadajo mediji in spet je samo majhen del teh medijev nekaj umetnostnega. Hočem reči, dejansko je to Ministrstvo za kulturo vse kaj drugega kot samo Ministrstvo za umetnost. Ampak seveda, zdaj je vprašanje, kako pa skrbi za umetnost in za ostale predele naše duhovne kulture. In v tem je seveda problem. Vprašanje je, katere umetnosti, recimo, če ostanemo samo pri umetnosti, pospešuje in katerih ne. Tu bi lahko pogledali, kaj pomenijo posamezni izraz za posamezne umetnosti, kot je nacionalna umetnost, pa vse druge umetnosti, popularna umetnost, množična kultura in tako dalje.
ti pojmi bi morali biti fiksno določeni in pojasneni, da bi se potem videlo, kam dotekajo neka sredstva v te umetnostne in kulturne pojave, kje je to financiranje pravo, perspektivno in kje ne. Ampak to seveda srečamo ali se dotaknemo nekega končnega problema, ki je za kulturno politiko v Evropski zvezi in tudi v Sloveniji zelo važen. In to je seveda problem trajnostnega kulturnega razvoja. Če neko ministrstvo, če neka politika skrbi za kulturo in zlasti za umetnost, potem je jasno, da mora gledati naprej. Dokdaj in kako naj se ta umetnost, ta kultura razvija, kaj jo čaka čez 20, 30, 40 let. In tu nastane seveda problem, o katerem se mi zdi, da je govorila tudi gospa Zverova, namreč kaj čaka evropsko kulturo, ne samo kulturo, ampak seveda evropsko civilizacijo v bodočnosti. Vsi poznamo najbrž bolj ali manj diagnoze, ki govorijo o tem, da se tudi ta evropska civilizacija, ki je danes evroameriška, če smo čisto odkriti, ne, bolj ameriška kot evropska, da vendarle je pred nekimi usodnimi preobrati, ki so morda začetek konca, propada, zatona, kot bi rekel Oswald Spengler, ali pa je morda vendarle možnost, da se ta civilizacija, ki jo imamo za evropsko v svojem bistvu, vendarle še transformira v nekaj takega, kar bo preživelo ali kar bo celo doživelo nov razmah. Ampak to je problem vseh civilizacij. Vseh civilizacij, ki po znanih teorijah vendarle dosežejo nek vrh, potem pa stagnirajo, padajo počasi proti svojemu koncu. In zdaj je samo vprašanje, ali je ta konec neizbežen, ali je pa vendarle možnost, da se kakšna teh civilizacij znova obnovi, da se vrne k svojim koreninam, če smo že pri tistih koreninah, in da s tem reši svoj obstoj in smisel. Problem seveda je ta, kot vsi vemo, se danes nekatere civilizacije, ki obstajajo hkrati z evroameriško, v nekem smislu vračajo k svojim izvorom. S tem prekinjajo neka stoletja morda stagnacije in propadanja in znova oživljajo. Mislim, da to velja za kitajsko civilizacijo, sigurno, saj jo vidimo, kako močno se vzpenja. To velja za islam, za islamsko civilizacijo. Ta se vrača k svojemu izvoru, naj je ta izvor še tako neprijeten za druge civilizacije. Toda ta obrat nazaj je očiten. In zdaj je vprašanje, kaj je s našo evropsko ali evroameriško civilizacijo, ali je možno, da se reši tega propada, ki je očiten na nekaterih področjih, in kako. Tu bi spomnil samo na dejstvo, ki ga je treba šele jasno formulirati, da vendarle Evropa je po propadu antične civilizacije prešla v nov tip civilizacije, to je seveda srednjeveška krščanska civilizacija. Ampak po nekoliko stoletjih te civilizacije je prišlo vendarle do njene krize. Pozni srednji vek je kriza takratne evropske civilizacije in po mnogih stoletjih, 2-3 stoletjih, se je ta civilizacija rešila te svoje krize in prerasla v to novoveško evropsko civilizacijo. To je civilizacija 19. stoletja, ki pa je seveda v 20. stoletju polagoma pod vplivom Amerike prerasla v to evroameriško civilizacijo. In ta je zdaj očitno v krizi. Ta kriza je vidna tudi v duhovni kulturi, najbolj v duhovni kulturi. Tehnološka podlaga očitno še zmeraj uspeva, narašča, ampak duhovna kultura je očitno v krizi, pravzaprav v globoki dekadenci. To lahko vidimo na področju slikarstva, ki ga skoraj ni več, na področju glasbe,
tudi v literaturi je marsikaj takega, da se ustavlja, da se ponavlja, da je epigonsko. To so znaki nekega upada, neke stagnacije, neke dekadence skratka. In zdaj je vprašanje, kako to premagati. Tu je jasno samo ena možnost, da se Evropa, evropska civilizacija ali kar evroameriška civilizacija vrne v novi obliki na neki višji stopni k svojim izvorom. Ta izvor seveda je v antični kulturi in seveda v krščanstvu. Brez teh dveh, ki sta vendarle že od začetka srednjega veka bili stebra Evrope, evropske civilizacije, evropske duhovne kulture, brez teh dveh je usoda evropske civilizacije, kulture zapečatena. Se pravi, da nujno seveda je, in to je naloga evropske kulturne politike, pa naloga slovenske kulturne politike, da se opre na to dvoje in da obuja in pospešuje zlasti tiste oblike kulture in seveda tudi umetnosti, ki lahko peljejo iz te dekadence v neko drugačno, novo fazo Evrope, se pravi kulture in umetnosti. Ampak seveda pogoj za to je pa vendarle, da pridemo do zelo jasnega pojma, kaj je za nas kultura, kaj je umetnost in v kakšni zvezi so umetnostne in vse kulturne dejavnosti med sabo, se pravi religija, znanost, filozofija, umetnost seveda in tako dalje. Hvala lepa. Hvala lepa, dr. Kosuk. Ker je ura že pozna, se bom jaz vzdržal vseh nadaljnih komentarjev in vprašanj in prosim publiko, da postavi vprašanja, izrazi svoja mnenja in se udeležite naše odprte debate. Prosim.